Cerarja, po mojem imenovana, žal nisem spoznala in nisem delala z njim, ampak povsem slišana manir, mislim, da bi si to želela. Seveda še ta vrednost. Ampak že samo dejstvo, da to nagrado zdaj imamo, se mi zdi izjemno pomembno, zato ker se prevajanje otroške in mladinske literature večkrat mednarodno gledano precej zapostavlja v primerjavi z prevajanjem res imenovane resne literature za odrasle, kot da gre za neko drugovrstno početje, za nekaj nekoliko manj. Sama pa mislim, da je, čeprav sem doma, tako rekoč v prevajanju odrasle literature, to zahtevno in predvsem izjemno odgovorno delo, ker seveda vzgajamo mlade ljudi, tudi bodoče odrasle bralke in bralce, ki želijo, da jim ponudimo kar najboljše. Tako z vidika izvirnih besedil, kot z vidika prevoda. Vem, če imam ravno kakšne anekdote, ampak proces je bil seveda nekoliko poseben, ker gre za posebno obliko. Gre namreč za roman, ki je napisan v pesmih, sestavljajo ga pesmi in nekaj šolskih spisov protagonistke. In seveda ujet ta glas ne samo najstniške protagonistke, ampak najstnice, ki piše v poezijo, tako kot se ona izraža v svoji poeziji, s katero gre potem tudi na pesniški slam. Je bilo res poseben užitek, tudi ko se ona ali izliva svoje čustva, ali se pa tudi igra z različnimi pesniškimi oblikami in jih preizkuša. To je nekaj, kar je seveda izvrstno gradivo za prevajalko. Mislim, da se ne sme podcenjevati. In če je to knjiga o pesnici, ki piše svojo poezijo, pač pišeš poezijo na tej ravni, ki jo piše ona v romanu, oziroma na ravni, na kateri jo piše avtorica, ki je tudi sama pesnica, ki odlično funkcionirajo tako kot samostojne pesmi, ki lahko ponujajo konec koncev tudi izhodišče za marsikakšen pogovor na teme, ki žulijo marsikoga mladega ali tudi ne tako mladega. Hkrati pa delujejo kot dejansko napeta in zanimiva pripoved, ko jih postaviš skupaj. In to napetost ohranjati, ne, da delujejo vsako besedilo posebej in kot del celote, to se mi zdi, da se izjemno vloga in izziv.